Torej, nekaj stvari iz seje naše preiskovalne oziroma z večjih sej, ki smo jih izvedli včeraj. Izvesti bi morali nadaljevanje 8. seje, vendar je ta odpadla, ker se priča, ne vem, kaj je Lučan, seje ni udeležila oziroma je poslala zdravniško opravičilo, tako da jo bomo zaslišali v nadaljevanju. In pa tudi Peter Seliškar je posredoval zdravstveno opravičilo oziroma se je opravičil. Tako da je bilo včeraj opravljeno zaslišanje priče Marjana Pišljarja. Tam smo želeli predvsem preveriti eno transakcijo oziroma posojilo, ki je bilo dano Juretu Jankoviču v višini 3 milijone evrov. Gospod Pišljar je povedal, da je 3 milijone denarja, ki ga je posodil Juretu Jankoviču, nakazal na njegov osebni račun. V nadaljevanju bomo preverili, kaj to pomeni, kdo je koga dolžen obvestiti, kakšne davke treba plačati in tako naprej, ker o tem pač zaenkrat ne vemo. Se je pa izkazalo v tem pričanju, da moramo pričanje, ki smo ga opravili pred mesecem, Klemna Šešoka, torej, da ga lahko jemljamo kot neverodostojno pričo, namreč Klemen Šešok je takrat povedal, da v tej transakciji ne ve nič. Včeraj pa je gospod Fišler potrdil, da je pogodbo, ki sta sklenila z Juretom Jankovičem, pripravil in pač vse zadeve vodil Klemen Šešok. V zvezi s tem bomo verjetno ga še ponovno zaslišali in vprašali o tem. Sicer pa tako izhaja iz vseh teh dosedanjih pričanj, da je podjetje Tars Group pri večini zadev v bistvu opravilo tako registracijo podjetja novega, kot vse ostale posle, ki so se na določenih parcelah izvajali. Mi smo v nadaljevanju na zaprti seji se pogovarjali o ovadbi zoper ministra Žarniča. Ovadba je včeraj tudi bila vložena in posredovana Vrhovnemu državnemu tožilstvu. Besedilo verjetno imate, ampak nekaj besed še o tem. Mi sumimo oziroma želimo, da se ovrže ali potrdi sum storitve po nareditve poslovne listine. Namreč minister je na našem zaslišanju priznal, da je sklep, s katerim je pač zagotovil, da so nosilci soglasjih prostorskemu aktu, da so pač vsa ta soglasja usklajena z prostorskim planom MOP. Zadnji rok, ko bi naj ta sklep izdal, je bil 2.7. in dokument tudi nosi ta datum, vendar je minister na zaslišanju priznal, da ga je podpisal v ponedeljek 5. Ko veste, da je bil že tudi sklican, da je bila že sklicana in je po poldanskem času potekala seja mestnega sveta, kjer so v bistvu prostorski plan že sprejeli. To je prvi očitek, se pravi storitev ponareditve poslovne listine. In drugi očitek ministru je sum upravljanja nevestnega dela v službi. Namreč minister Žarnič je bil na našem pričanju seznanjen z nekaterimi dokumenti oziroma soglasji, še bolje nesoglasji, ki bi jih moral imeti ob tem, ko je odločil in podpisoval oziroma pripravil sklep. Na naši komisiji je bil seznanjen z nekaterimi dokumenti, ki jih sam ni imel, to je tudi priznal in takrat napovedal, da bo ukrepal, torej da bo te dokumente pridobil. Tudi ne vemo, kaj se je zgodilo s tem, glede na to, da bi soglasja morali nosilci, torej tisti, ki soglasja dajo, posredovati ta tako MOP-u kot MOL-u, zakaj jih niso posredovali na Ministrstvo za okolje in prostor. Tukaj najmanj to soglasje Darsa, ki ga mora, oziroma tudi Direkcije za ceste, ki ga bi moralo posredovati Ministrstvo za promet. Najmanj kar je, bi moral minister svojega kolega ministra vprašati, zakaj tega soglasja ni dobil. Skratka, mi ocenjujemo, da bi minister Žarnič ne more biti kriv, da za nekatere dokumente ni vedel, to je zagotovo, vendar pa, ko je izvedel, da ti dokumenti obstajajo, bi jih moral on imeti, ko je sprejemal odločitev, pa jih ni imel, bi moral sprožiti revizijo postopka oziroma izvesti obnovo postopka, ker so se pač pojavila nova dejstva. Pridobiti vse te dokaze, vse te dokumente in ponovno odločati oziroma ugotoviti,
ali in zakaj je bil morda strani župana mestne občine, pa morda tudi drugih soglasodajalcev zaveden. Mi smo ministra seznanili tako z negativnim mnenjem Darsa, kot tudi z mnenjem Ministrstva za javno upravo, ki sicer ni našteto kot nosilec državnega urejanja prostora, vendar pa je izkazalo pravni interes, o tem ministra obvestilo. Očitno je minister to tudi tako razumel, ker so potekalo usklajevanje med njimi in Ministrstvom za javno upravo. In v nadaljevanju pa je minister potem povedal, oziroma da tega soglasja oziroma pridržko Ministrstva za javno upravo niso upoštevali, ker Ministrstvo za javno upravo ni na spisku državnih nosilcev urejanja prostora. Skratka, minister bi po naši oceni moral, potem ko je bil seznanjen z spremenjenimi, torej ko je imel drugačne podatke, kot jih je imel ob izdaji sklepa, da je ravnal protizakonito oziroma močitomo nevestno delo, ker je opustil dolžna ravnanja, potisnem, ko je pač izvedel nova dejstva in ni ukrepil skladno zakonu. Besedilo ovadbe lahko tudi dobite, nekateri jo pa tako že imate. Mi smo na eni od prejšnjih sej, kot veste, sprejeli tudi sklep, da se Jureta Jankoviča zasliši na sodišču, glede na to, da ni na naši komisiji odgovoril na nekatera vprašanja oziroma praktično na nobenega. In smo posredovali prošnjo, da ga zasliši sodišče na sodišče v Grosuplju. Ti so zadevo odstopili Ljubljanskemu sodišču, okrožnemu sodišču v Ljubljani, ker pač so ocenili, da glede na predmet preiskave je to pristojnost tega sodišča. Mi smo včeraj v popoldanskih urah, zaslišanje je potem bilo opravljeno, preiskovalna sodnica nas je obvestila, da je 17.1. Da bodo ga zaslišali in so to tudi opravili. Včeraj so nam pa poslali en tak zapisnik. Mi smo jim poslali namreč 38 vprašanj, ki so bila zastavljena na seji komisije. Zdaj dobili smo takle dokument, se pravi, zame to komaj se lahko temu reče zapisnik, ker ne vemo točno, na katero vprašanje odgovoril. Mi sicer imamo pač številče, ne vemo, kako smo stvari poslali na sodišče, vendar za eno konkretno oceno odgovorov ni bilo možno do tele tiskovne konference pripraviti. Mi bomo od sodišča zahtevali ali še magnetogram ali pa vsaj zapisnik, da vemo, kaj sodnica konkretno vprašala, da je bil potem odgovor ne, kot vidite. Večino stvari je očitno zanikal, ne pozna Aleša Seliškarja, Petra Seliškarja, ne pozna Nevenke Jelučanove, nikoli ni bil na parcelah na Smodinovcu, ni vedel za predpogodbe Slovenija projekta izplačano Aro strani, torej Tax Grupa oziroma podjetja, ki so ga za ta namen ustanovili. Skratka, večino stvari zanika, vendar kot rečeno bomo morali te odgovore še malo bolj natančno pogledati, no, da jih lahko potem tudi bolj komentiram. Mi smo glede na to, da se pač z vsakim zaslišanjem ali pa tudi s pridobivanjem dokumentov odprejo neke nove parcele, na katerih se dogajajo razne transakcije oziroma so se dogajali nakup in prodaje v času pred spremembo prostorskega načrta, se je pojavilo kar nekaj takih podjetij, ki jih bomo še preverili. Med drugim Manatea, Glinatea, Azion, tudi na zemljiško knjigo, tudi sprejet včeraj sklep, bomo posredovali prošnjo, da nam posreduje podatke, kje, na katerih parcelah vse so ta podjetja upisani kot lastniki. Podobno je še podjetje Dema Plus in glede na to, da domnevamo, da oziroma se izkazuje, da so različne posle v okviru Tax Grupa za družino Janković upravljali posamezniki. Imamo tudi kar nekaj ljudi iz Tax Grupa, ki smo jih dodali med priče in jih bomo povabili v nadaljevanju na zaslišanje, torej da osvetlimo dogodke. V zvezi z temi 3 milijoni bomo tudi preverali, kaj to pomeni z davčnega vidika, kako so te stvari potekale in ali je, so stvari tekle tako, kot to velja zakon, ali bolj po domače.
mislim, da je to vse, no, kar sem vam želela povedati, kolega.